Brežice so se za organizacijo prireditve potegovale še z 8 državami. Tudi Las Vegas je bil v igri. V bistvu najbolj prepričljiv je bil moj nastop, ko sem prišel na sam razgovor in sem imel že ogromno stvari pripravljenih. Računajo na 200 tekmovalcev z vsega sveta. Tekmovanje bo potekalo v 22 kategorijah, od tega je 7 kategorij ženskih, ostalo so moški. Tekmovalci zaenkrat so prijavljeni iz 18 držav plus Slovenija, ki se prijavi na dan dogodka. Med predvidenimi 15 slovenskimi tekmovalci bo gotovo pritegnil pozornost 80-letni Anton Žibert iz Zavradca. V mladosti je bil orodni telovadec. Njegovo dejavnost v fitnesu vaško okolje sprva ni odobravalo. Hodim na tenega osebnico, ne? Sem je začel tam, kapa ti hodiš, tak strdec, pa hodi se na tega od podmače rečen dolje osebnica. Ko se je prvič širši javnosti predstavil v oddaji Slovenija ima talent, so ga tudi sovaščani spoštljivo sprejeli. Zdaj v svoji kategoriji na tekmovanjih nima konkurence. Jaz sem držal prvak tudi. Tukaj sem je lepo sprejel gor, da sem je presenečen, odr si 30, ko sem prišel gor na odr. In to je, s tem ti da na znanje, da bo treba kar naprej še trenirati. Ne? Svetovno prvenstvo v Brežicah bo prispevalo k dvigu prometa v občinskem turizmu. Povezali smo se tako, kot sem rekel, s fakulteto za turizem, z Termam Čatež, z določenimi lokalnimi podjetji. Brežice imajo za velike športne dogodke primerno infrastrukturo, zato se želijo razvijati v smer športnega turizma, pravi župan.